Danes je torek, 25. november 2014. Sedaj smo v hiši Jožeta in Kristine Tominc v Buenos Airesu v Argentini. Jože, jaz bi te prosila, da poveš na kratko o tem, odkot je prišla vaša družina, koliko vas je bilo otrok, odkot sta prišla ata in mama in kako to, da ju je pot pripeljala v Argentino, ker sta bila oba rojena v Sloveniji. Ata in mama sta oba rojena v Sloveniji, ata v Šentjoštu, mama v Tajnu. Po vojski sta mogla bežati, sta šla čez Luvel, prišla v Vetrinje, mislim, pa v špital. Iz špitala so po 3 letih prišli v Argentino, z ladjo v Argentino, leta 48, decembra 48 leta. In sta se naselila, imela sta že, poročila sta se v taborišču in imela že prvo sestro v Avstriji še, Marijanca. Potem so prišla v Argentino, decembra 48, so se naselili najprej v emigrant hotelu v mestu, potem so dobili stanovanje v Ramos Mejiji, v sanatoriji, so pravili, več Slovencev bilo tam. In potem je s časom z delom je kupil teren v Moronu, kjer je živel do smrti. In nas je 5 bratov, 4 sestre pa jaz. Marjanca, ki je bila v Avstriji rojena, potem Ančka, Angelca, Jožica pa jaz. Poln račaje pa še več. Ata in mama sta se poročila v Avstriji. V Avstriji, v taborišču poročil je gospod Malavašič. Sta se pa poznala že prej? Ja, že prej iz doma, iz Šentjoška, ne? Šentjoška pa v Tajnu sta blizu. V Avstriji nista dobila poročnega lista? Je bilo s tem kakšni problem? Ne, poročen list nista dobila v Avstriji, sta dobila samo cerkvene poročen list. In to je pol čez leta, ko sem jaz se zanimal za slovensko državljanstvo, ni veljala ta poroka, tako da sem bil jaz upisan kot nezakonski otrok. In je bil, dokument moj je bil Jože Malavašič. Potem sem zaprosil za zamenjati primek in odgovor je bil, da je prošnja utemeljena in zdaj sem Tominc, tudi v Sloveniji. Ko sta ata in mama prišla v Argentino, ata je bil že v domovini, v Sloveniji, znam potem, da je znal opravljati, da se je lotil čisto vsakega dela. In s tem je nadaljeval nekako tudi v Argentini. Kaj je bilo njegovo področje, s čim se je ukvarjal, tako glede družine ali pa predvsem glede skupnosti slovenske v Argentini? V Sloveniji se je vsega lotil, pa v Argentini tudi. Kako včasih mu je ratelo, včasih pa ne. Ampak je vsega si lotil, rad je delal, rad je pomagal za skupnost in tlele je pozvedel za ta teren, ker je zdaj slovenska pristava v Kastelarju in je priporočil in so kupili. Potem je bil, on je bil po poklicu tišler in je dobil pol prostor na tej pristavi slovenski kot skrbnik, dokler ni svoje hiše sezidal in je tam na pristavi opravljal delo kot tišler. Jaz sem se rodil prav ta cajt, ker smo živeli na pristavi. In pol se je pa svojo hišo končal in svojo delavnico je pa se nazaj preselil in na domu delal pol tišljarov. Prvi del, ta cajt s tem, ki je do hiše prišel, je pa delal tlele kot več Slovencev tlele v Tintorerija Morona. Večina žlahta je tam delala, to je bilo blizu tlele, od 200 metrov stran in tam je predelal to, da je kupil teren in da je sezidal hišo, potem, ko je imel že svoje delavnice, pa tam naprej delal. Ker je ata veliko hodil okoli, je tudi slišal od tukajšnjih ljudi, kako pripravljajo kakšno hrano in potem velikrat prišel domov in mam povedal in je potem mama nadaljevala. Kako je bilo to? Ata je, ti praviš, argentinske hrane ali nasplošno? Tudi nasplošno, kako? Ata je rad kuhal, rad pekel in na pristavi recimo je on bil
kako bi rekel, asador, pekel asado, ne. To so se zbrali, včasih je tudi za 200 ljudi pekel, spomnim, da sem šel hodil z njim k mašu ob 6. zjutraj v Moron, da smo pol šli, smo pomagal peč. In smo pekli na takem rižu, kot topili posla, ne, in je pekel za več ljudi, da bi stavil zmeraj stalno on pekel. Pa tudi pri vsakih ustanovah slovenskih je skušal pomagati, koliko se da. Kakšnih je bil dobrodošli, kakšnih pa ne toliko, ampak kolikor je mogel pomagal, rad pomagal. Pa tudi vsem, ne samo ustanovam. Je bil dober človek. Ko je prišel v Argentino, je močno pogrešal svoj rodni kraj in glede na to je nekako se odločil tudi, da bi tukaj obudil praznovanje žegnanja, to se pravi spomina na blagoslov cerkve v svoji rodni vasi. On je bil, kako rekel, zaljubljen v svoj Šentjošč in je organiziral tudi vsak let šentjoško žegnanje. So se vrali vsi Šentjoščani, so imeli maš in praznovali in se spominjali na svoje kraje. Od začetka so imeli upanje, da bodo še nazaj šli kjerkrat, potem pa kakšen je to dosegel, ne šata pa nikoli. 5 vas je bilo otrok v družini. Ko ste se začeli poročati, pa je tukaj na en način nastal en problem, bom rekla, ker takrat ni bilo rečeno, da bi vsak najdel svojega življenjskega sopotnika v slovenski skupnosti. In pri vas je tako naneslo, da ste vsi dobili svoje možje oziroma žene med Argentinci. Kako je pa takrat v tistem času to sprejemala slovenska skupnost? Tako je bilo, pri nas je bilo tako. Ni bilo prav dobro videti, da bi se Slovenci ali pa Slovenka poročila z Argentincem ali pa z Argentinko. Pri nas je tako ratelj, da smo se res vsi poročili z Argentincem in slabo ni šlo, neben se ni ločil, neben ni imel problemov, hvala Bogu. In je bilo pa takrat precej trdo in si bil skoraj izobčen iz slovenske skupnosti, če si to naredil. Zato pri nas je bilo tako in precej nas je odstopili z aktivnega dela v slovenski skupnost. Ne da bi s tem pozabili na Slovenijo, pa da ne bi bili Slovenci, se ne bi čutili Slovenci, ampak takrat skupnost je bila taka in tako je bilo. Pač zdaj je veliko boljši, da zdaj imajo še šole za sinove mešanih parov, ki jih učijo jezik in zgodovino Slovenije in je veliko, to se je veliko poboljšalo. Zdaj, ki je že izgleda, da nimajo upanja, da bi kakšen šel nazaj, definitivno vzel razen izjeme in bolj so to prijeli in je tako. In vidijo, da se raj pridružijo skupnosti slovenski, še kakšen Argentinski, pa da bi izgubili še kaj Slovencev. Drugače pa slovenska skupnost precej aktivna v Argentini in precej dobro se rihta. To se pravi, nekako tudi tvoji otroci, glede na to, da si imel ženo Argentinko, niso imeli potem možnosti obiskovati toliko slovenskih šol in je bilo težje v tistem času, ko so ga rasli. Gotovo, pa tudi, če bi bila mama Slovenka, bilo mora biti malo boljši za ta položaj, ampak otroci niso hodili v slovensko šolo, takrat je bilo to tako, se bi naročevali iz otrok, če bi hodili v slovensko šolo. Otroci še prav posebno, pa ne zato, ker bi bili sitni, otrok je nedolžen in se mora biti ne razume in se mora biti norce delati, pa naši otroci niso šli v slovensko šolo, ampak ljubijo Slovenijo, biti tako kot jaz. Prav to se mi zdi, da če kako jih skušaš kljub vsemu ohranjati v stiku s Slovenijo, z zgledom in z ljubeznijo do Slovenije, pa to otroci tega ne lezejo. Zdaj je veliko boljši tudi, da angleščina zelo pomaga pri tem. Včasih angleškega jezika je malo kakšen znal, španskega tudi ne, vsak je znal svojega. Zdaj pa skoraj vsak otrok, naj bo slovenski, naj bo argentinski, zna vse angleščino še zraven. Ta star rod ne, mi ne, ampak ta mladi pa mislim, da jezik je zmeraj manj ovira, da bi se dobila žlahta ali pa različni prijatelji iz Slovenije, pa tukaj. Včasih je pa bilo, jezik je bila precej ovira, da če prišli, ko so bili naši starci, ko so sem prišli, so malo na nov začeti, z jezikom, ne vsem. Malo kakšen je znal kakšna beseda po angleški, recimo kakšni intelektualci, ampak drugače pa ne.
To se pravi, tvoja velika želja je, da bi tvoji otroci vsi obiskali Slovenijo? Obiskali jo bo, jaz sem gotov, siguren, da jo bojo obiskali. Jezik bo mora biti, dobro se navadno mora biti že pod ena generacija naprej, ne? Ko bojo danes vnuki pa vnukinje, se bojo lažje navadili slovensko, kot pa sinovi. Zdaj so preskočili, so izkušali, zdaj pa vejo, da prav pride, ne? Dobro, jaz upam, da bojo sej vnukinje in vnuki govorili slovensko. A je še kaj tazga posebnega, kar bi rad povedal, ali kar... No, da sem ponosen na starše, slovenske starše in da takega vsoda, če bom ljubil Slovenijo do smrti, mislim.